Определено указали pa isto Kopernik ili drugače različujemo. Može vidjeti centar mjesta. Na desnoj strani vidite prostor za kampiranje za avtodome, zelo lepo urejen. U samem centru mjesta, svega na desni. Stari dio mjesta, starog mjesta jedro. Lijepo moramo vidjeti. Bližamo do Samođansu, Luku Kopera.
Тук видите Luko Koper. Na levi strani prava naše Luke Koper. Je najuspešnejši luk v tem delu severnega Jadrana. Tam, kjer vidite to razsvetljavo, je stadion Bonifike. Igrajo ni prav posebej uspešni nogometaši Kopra, vsaj za internet. Krožišču, zapeljali proti Portorožu.
To je bil kratek utrinek iz Kopra na današnji dan, 17. februarja, ker kot vidite ni deževalo in je kar prijazno vreme. Še pogleda na sredi Kopra. Vidite tunel, ki povezuje Koper z Izolo. To je bilo to.